Prej reqe, Gjesa, që nëmë t'i shala kamerë u frizë, unë, dhe ne bu një që në silo, prej e zdes kamerë u frizë, ka ko që në spatë, tari. Torej, probala sem narediti fake nohte. Doma jaz drugače si sploh ne delam nohto, še lakiram si jih ne. Kaj da fuck delaš? Daj. Kaj? Video. Ti itak ne moraš spati. Tak, idej mi po ure. Po ure? Ja. Too much. Dobro, 29 minut. Ker lep kot je to. Ne, ni. Kaj, fucking, prej reče, Jessa, ti nom ti šala kamere u friz, uno, da ne bo nič na silo, prej je zdaj s kamero u friz, kako hočem spati, stari. Pa ne moraš zdaj spati, če si šele vstal. Pred 3 urami sam vstal. No, ja, 2. Ob 9:30. In zdaj je koliko? Ne pretiravi, 15 do 10. Do, ok, 9:45. In zdaj je? 10. Koliko je zdaj ura? Ne vem. Na telefonu? 10 do 12. No, evo, 3 ure. GG. Ajde, 2 ure. A ti si tako dojen, če ko na 3 ure mora iti spati, ali ka? Ali ne, je na 3 ure. Upsi. Ok, lahko noč. Čez 5 minute zbudim, da posnamemo video. Mokaj te v nrdo. Kaj mi boš nrdo? Včeraj, ko smo jih delala hamburgere, sta nama ostali še 2 pleckavice, tako da. Danes bomo imela piknik. Šopska solata, najboljša solata. Pleskavica. In pompri. #healthy, #gains. Si narada malo popil nam, da ne teče glih stran. Pomfrijo še manjka 1-5 minut, tako da dokler grem iz sušilnega pobrat moje cukte. Kuham, perem, pospravljam. Pravim, sprava gospodine. Če si, ali si šele jedo? 2 ure je teha. 2 ure, ja. Več. Ja. Si ti lahko naredim, sam nisem ti hotla, če nisi lačen. Ne, ne, ne. Najprej reč krompir, jaz sem si naredila, sam ne dvomim, da ga bom pojedla. Tako da, piknik time. Dan sem zaključila s fitnessom, delala sem noge, jej. Tako da, nog sem se znebila za ta teden. Spijem še glutamin. Kje si? Ful je dober, tako en sokec. To, pa verjetno bomo še kaj pojedla, ura je. Ja, pozna, ampak je treba nekaj pojest. Spomnim, kaj sem hodila reči. A ja. Spet je nazaj serija The Hundreds, če kdo gleda. Čekaj. To je 5. sezona. Lani tak cajt sma vse pogledala, vse sezone v 2 mesecih, tako da. Zdaj v bistvu sam še en del nama ostane za te sezone, pa lepa treba spet čakati. So good. Vem, kaj bi jedla. V bistvu nisem lačna, sem nekaj morem pojesti. Bomo videli. Glavnem, dan sem vstala
ob sedmih, zato ker bi mogla iti na Šmarno, ampak mi je bilo ful slabo, verjetno zaradi prebave. Tak, malo preč informacij, ampak taka je realnost. Tako da pol sem odpovedla Andrej. Sem že dolgo po konci enkrat za spremembo, tako da sem že lačna, ne vem koliko je ura, ena. Naredila si bom pa zisto nekaj čist na hitro. Če se ne opazi, je tako ful vroče, nič noga. Večera sem si naredila riž in pražene šampinjone s čebulo. Tako da danes bom to sam pogrela. Spekla bom še eno jajce na vrh in zdravo malo solate. Dost healthy. Visto se mi ne da nič dela, ker nočem, da je še bolj toplo tukaj, ker ko pržgeš te plate in pol predem, da se ohladijo, se greži za 10 stopinj. Evo, to je moje kosilo, v solato sem dodala še malo mocarele. Rumenjak se bo pol fajn razlil po vsem. In ker sem že glih zagrela ploščo, si bom skuhala še eno kavo. Evo, se sem si pripravila za mojo tablo vizije. To so fotografije pač mojih ciljev, to mi je sicer malo osebno kazati, ampak ok. To bom izrezala in pol malo lepš naredila. To so pol take design listki, da malo se polepšam. Pol dobro, jo? To se bo težko odločiti, ker ga uporabiti. Pol novi risalni žeblički, taki malo bolj fancy. Tukaj imam pa pol malo bolj podrobno napisano, kaj hočem. In tukaj, kak se bi v vsakem cilju počutila, če bi ga dosegla, oziroma kao, da sem ga že dosegla, tak da. Se moraš res vživeti v to, kar hočeš doseči. To je čisto taka navadna tabla iz pruta. Tukaj sem sem dodala vrvico, zato ker je bom imela pol tukaj na steni pred sabo. Najprej bom izrezala te fotografije in jih pol v bistvu prilepla na te kartice. To bom pa še videla kak. Min table ciljev je, da jih vidiš vsak dan in se s tem fokusiraš na cilje, si jih lažje predstavljaš in pol posledično jih tudi lažje dosežeš. Mogoče se zdijo, komu moji cilji smešni, ampak sploh nima veze, to so moji cilji. To sem hodila deliti z vami, zato ker se mi zdi ful dobra in koristna ideja, pa mogoče lahko tudi komu pomaga. Poleg tega mi je bilo pa tudi zabavno ustvariti tablo, tak malo crafty zadeve. Ok, vzadje sem izbrala, približno postavila, kak naj bi bilo pol postavljeno, zdaj moram pa še dodati, najprej moram fiksirati žebličke, pol moram dodati naslove, napisati cilje in pol ne vem, kak se bi ob tem počutila, ko bi to imela, tako da fiksirimo najprej. Zadnjič pol nisem pokazala končnega rezultata moje table. V bistvu, tukaj imam kategorije in pol imam zraven, kako bi se ob tem počutila. Pa tudi fajn zgleda, taka skor dekoracija na steni.
prišla sem iz centra, bila sem ful utrujena, ker nisem spila kave zjutraj in najprej se mi je ful modilo do kozmetičnega salona, tako da sem mogla goniti bicikl ko zmešana. Pol sem bila itak cela prešvicana, pol sem en uro čakala Andrejo, da je končala šiht, čakala, šla sem v H&M in pol smo šli v Petice s biciklom, tako da ja. Ker fajn telovat. Bila sem preveč utrujena, da bi vlogala, niti se mi ni dalo, tako da bom pokazala za ene par stvari, kar sem kupila, nič takega. Upsi. V glavne, to sem kupila v centru, ful je fajna, ne vidi se skos, pa tudi napis ni slab, no, 10 evrov, taka dosto prijeta. Pol, vse kratke hlače, ko imam, so mi ful prevelike, sploh v pasu, ali pa se ful raztegne, tako te recimo, ful so take bedne. Nam te so iz H&M, te so pa iz New Yorkerja in te so mi ful boljš. Čekaj, če sem že glih pri New Yorkerju. To sem si kupila v bistvu bolj tak za telovadbo, taka navadna majčka, fajn. Ta mi je bila ful všeč. Taka simple, ampak posebna. To ima tak žametno, ali kak se reče. Ja. In, aha, ta pullover. Se ne daj ful vroče. Ampak ja, ful mi je bil všeč. Tukaj se more zavezati, tako da zdaj malo čudno zgleda. Ful so mi všeč te old school potiske. Sicer tukaj mogla biti dvojka, ampak pustimo malenkosti. Ja, fajn stoji. Aha, to sem si še kupila za očala. Je bilo 2 evra. Zato, ker ona velika škatla, ko jo imam jo včasih za kako manjšo torbico, prevelika. Pol sem šla še v DM-a, ker sem rabila od Afrodite vlažilno kremo, ki jo uporabljam na strankah. Za sebe uporabljam različne kreme, pač malo probam. Pol sem si kupila eno masko. Ful se mi fajn te maske, ko v bistvu že pridejo v robčko ali nekaj. Polen Cheese Basic Rosa Nude Lack, zato ker moj naslednji video bo, pazi zdaj. Torej, probala sem narediti fake nohte doma. Jaz drugač si sploh ne delam nohto, še lakiram si jih, ne. In me zanima, če sem si sposobna narediti sama fake nohte. V bistvu so sam te, ko si jih nalepiš in malo si jih oblikuješ in polakiraš. Bomo videli. Verjetno next video, ne vem še. Bomo videli. Ali pa je že objavljen, se ne vem, kdaj bom to editala. To je to.